Lep pozdrav. Danes bomo premišljevali o Janezovem evangeliju. Peto poglavje, ko Jezus govori Judom, da imamo pravzaprav ljudje omejen čas bivanja tukaj na zemlji in da je pravzaprav vedno bolje, da zapustimo za sabo eno dobro sled, kot pa da zapustimo za sabo eno slabo sled. No in tako so se potem jemo kar en tak dolg pravzaprav monolog, v katerem jih k temu prvemu že omenjenemu uspodbuja. Naj uspodbudi tudi nas. Pridno bomo pa prebrali odlomek, pa zmolimo 10 korožnega venca za Klaro, za vse, ki so bolni ali pa za vse, ki po bolezni okrevajo. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime. Pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s Teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. O Jezus, odpusti nam naše grehe, obvaruj nas peklenskega ognja in privedi v nebesa vse duše, posebno še tiste, ki so najbolj potrebne Tvojega usmiljenja. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Pa prisluhnimo najprej odlomku iz Janezovega evangelija, peto poglavje. Tisti čas je Jezus rekel Judom: Moj oče dela doslej, tudi jaz delam. Zaradi tega so ga Judje še bolj želeli umoriti, ker ni samo sobote kršil, ampak tudi Boga imenoval svojega očeta in se delal enakega Bogu. Jezus se je torej oglasil in jim rekel: Resnično, resnično povem vam. Sin ne more delati samo od sebe ničesar, razen kar vidi, da dela oče. Karkoli namreč dela on, dela enako tudi sin.
Oče namreč ljubi sina in mu kaže vse, kar sam dela. In še večja dela, kot ta mu bo pokazal, da se boste čudili. Kako namreč oče obuja mrtve in oživlja, tako tudi sin oživlja, katere hoče. Kajti oče tudi ne sodi nikogar, temveč je vso sodbo dal sinu, da bi vsi častili sina, kakor častijo očeta. Kdo ne časti sina, ne časti očeta, ki ga je poslal. Resnično, resnično povem vam, kdor posluša moje besede in veruje njemu, ki me je poslal, ima večno življenje in ne pride v sodbo, ampak je prestopil iz smrti v življenje. Resnično, resnično povem vam, pride ura in je že sedaj, ko bodo mrtvi slišali glas Božjega sina in kateri ga bodo slišali, bodo oživeli. Kajti, kakor ima oče življenje samo v sebi, tako je dal tudi sinu, da ima življenje samo v sebi in da mu je oblast, da sodi, ker je sin človekov. Ne čudite se temu, kajti pride ura, v kateri bodo vsi, ki so v grobih, se slišali njegov glas. In kateri so delali dobro, bodo ostali k življenju. Kateri pa so delali hudo, bodo ostali k obsodbi. Jaz ničesar ne morem delati samo od sebe. Kakor slišim, tako sodim. In moja sodba je pravična, ker ne iščem svojo voljo, ampak voljo tistega, ki me je poslal. To je Božja beseda. Bogu hvala. Zanimiv odlomek. Slišali smo, Jezus pravi, resnično, resnično povem vam, sin ne more delati sam od sebe ničesar, razen kar vidi, da dela oče. Karkoli dela namreč on, dela enako tudi sin. Tukaj ne želi Jezus povedati samo to, da se on zgleduje po Bogu očetu, ampak seveda opominja vse očete, da je zelo pomembno, kakšen zgled dajo svojim otrokom. Povem samo en primer. Nekod smo sedeli za mizo z enim gospodom in je bila malo tema, kaj mi je zapustil moj oče. No in eni so seveda rekli, ja, mene je zapustil tole, mene je zapustil tole, pač bolj tako imetje. En je pa rekel, meni je pa oče predvsem zapustil en dober zgled. In ko smo ga takole malo vprašujoče pogledali, je pojasnil, je rekel, je še dodal, in zaradi tega danes meni kar dobro gre. Sploh, ko pridem v domačo vas, torej očetovo domačo vas. Še bolj smo ga vprašljivo pogledali in potem nam je povedal. Je rekel, sem prav presenečen, sploh nisem vedel, da je bil moj oče tako dober človek. Pač bil moj oče, meni se je zdel pač v redu, ne, ampak nam, ko, zdaj pa prav, ko prihajam v domačo vas večkrat, a ne, ko imam pač tle vikend, in kakšnega soseda ali pa kakšnega vaščana, ki se že v glavnem kar poznamo, za kaj prosim, ti ja bi prišel tole preurat, ti ja bi prišel pomagati, recimo, da vas skupaj nekaj posekala. Skoraj je rekel, ni enega, da bi mi rekel ne. Vsak mi reče, veš, da ti z veseljem prijem pomagati, se tvoj ati tudi meni pomagal. In je rekel, to sem že slišal nič koliko krat. In iz tega sem videl, da je bil ati dober človek. In prav, to mi je meni tudi spodbuda, da tudi jaz skušam danes pomagati drugim. Ne samo, da jih pač fehtam za pomoč, ne, se seveda fehtam jih pač, če jih rabim, ampak da tudi, če pridejo oni mene za kaj prositi, da jim rad vrnem uslugo in se ne izgovarjam, da ne morem, pa da me ne vem kaj boli, pa da nimam cajt, pa da se mi mudi. V tem je rekel, tako je zaključil to pripoved, mi je bil moj oče dober zgled. In ja, se mi zdi lepo. Je nekako se ravnal po Jezusovih besedah, tako njegov oče, kot se skuša ravnati tudi ta, ki je tudi že oče svojim otrokom. Potem Jezus nadaljuje, pravi, kdor posluša mojo besedo in veruje njemu, ki me je poslal, ima večno življenje in ne pride v obsodbo, ampak bo, dobesedno reče, prestopil v življenje. Iz smrti. Iz smrti v življenje. Mal čuden izraz,
Ampak tle Jezus pač želi povedati še eno stvar, oziroma pravzaprav dve stvari. Prva, ni vseeno, kako živiš. Eni s svojim življenjem ne bodo mogli prestopiti v večno življenje, v večno srečo, ki si jo seveda vsi ljudje želimo. Drugi pa bodo. Zato torej ni vseeno, kako živimo danes in tukaj v tem času. Mi je pa zanimivo, da so kristjani že od prvih časov za druge kristjane, ki so se, upam, trudili, da bi živeli dobro, da bi pomagali drugim, da bi zapuščali eno dobro sled v življenju, da so zanje, ko so umrli, dejali, zaspal je ali pa zaspala je. Seveda, ne drži to, da je bila zaspala, je res umrla oziroma je res umrl, ampak s tem so, s to besedo, zaspal, so samo v bistvu izkazali to vero v Jezusove besede in zaupanje v Jezusove besede, ker je ta človek živel dobro, ker je pomagal drugim, ker je skušal živeti kot Jezus uči, je dejansko ni stopil v smrt, ampak je samo prestopil iz smrti v življenje. V bistvu je samo zaspal, da se na oni strani spet zbudi. In tretja spodbuda Jezusova pravi, še enkrat poudari, kateri so delali dobro, bodo ostali k življenju, kateri pa so delali hudo, bodo ostali k obsodbi. Torej še enkrat, ni vse eno, kako živiš. Ravno danes me je en fantak vprašal, pač ker ve, da sem duhovnik, pa pravi, pa daj povej, pa zakaj se moramo mi truditi, da lepo živimo? Je bil še tak manjši fantak, otroci pametno vprašanje postavljajo. Zakaj se moramo mi truditi, da lepo živimo? In jaz sem mu rekel, veš kaj, morda si že bil kdaj na kakšnem pogrebu, ko je kakšen stric ali pa teta umrla. Veš, sem rekel, jaz sem jih že veliko pokopal, in verjemi mi, ljudje zelo različno govorijo o teh ljudeh. Kakšnega pokopljamo in ko grejo ljudje iz pokopališča, rečejo, glej, meni je pomagal. Ali pa še reče, dober je bil. Ali pa je reče, prijazen. Ali pa reče, ta je bil pa vedno nasmejan. Ali pa reče, ta res ni bil težak. Ali take dobre komplimente o tem človeku izrekajo. Se rekel, pa kakšen drug v meje pa rečejo, hvala Bogu, da se je izpelil sveta. Sem rekel, potem se pa na tega fantka obrnem, pa sem rekel, kaj bi rajš, da lepe stvari o tebi govorijo, ko boš umrl, ali slabe? In on me pogleda in se posmeje, seveda, odgovor je bil jasen. In zato se res trudimo, da nekako zapustimo eno tako dobro, lepo sled, da če se bodo ljudje na nas spomnili, da naj rekli, hvala Bogu, da se je izpelil, ampak da bodo rekli, škoda ga je bilo, lepo bi bilo, če bi bil še med nami. Naj tudi nam pri tem trudu pomaga Božji blagoslov. Gospod z vami in s tvojim duhom. Naj vas blagoslovi in varuje vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Ostanimo v miru. Bogu hvala. Kristus končno zmagal bo. Kristus končno zmagal bo. Kristus končno zmagal, bo nikega dni, ti ga upanja nihče mi vziti ne more. Kristus končno zmagal, bo Kristus končno zmagal bo, Kristus končno zmagal bo, Kristus končno zmagal bo, nikega dni ti ga upanja nihče mi vziti ne more.